Klapa. NN podcast Suzano Lovec. Živjo in lepo zdrav, dr. Manca G. Renko, zgodovinarka. Živjo. Dobrodošli pri nas, dobrodošli na NN. Hvala za vabilo. In dobrodošli tudi vsi poslušalci in poslušalke, gledalci in gledalke. To je še en NN podcast. Vesela sem, da ste danes z mano. Zelo zanimive stvari bova danes govorila, nekaj, kar v NN podcastu še nismo imeli. V ponedeljek boste vi imeli na filozofski fakulteti predavanje z naslovom Popularna kultura kot zgodovinski vir. Kakšen zgodovinski vir je popularna kultura in kaj sedanja popularna kultura govori o naši družbi? Popularna kultura je vedno bila nekaj, kar me je zanimalo ali pa pritegovalo. Se mi zdi, da še v času, ko sem svoje poslanstvo intelektualke jemala najbolj resno, se pravi v gimnaziji, ko mi je bilo v bistvu še nerodno, da uživam v konzumaciji stvari, ki na jih intelektualci intelektualke ne bi. Že takrat je bilo to nekaj, kar sem v bistvu hkrati malo rada konzumirala, ampak še bolj rada pa mogoče analizirala. In v letih, odkar se bolj ali manj profesionalno ukvarjam z raziskovanjem zgodovine, sem se vedno ukvarjala z drugimi temami. S temami, ki me sicer zelo veselijo in so zanimive na svoje načine, ampak ob tem sem pa skozi kot da delala neke zaznamke v zvezi s popularnimi kulturami oziroma s popularno kulturo. In ne vem, lahko gre za malenkosti, kako se pomen skozi čas spreminja, lahko gre za neke aha momente, ko jih imaš, ko po naključju, ne vem, iščeš nek citat od Shakespearea in potem ugotoviš, da je tebi ta citat danes relativno nerazumljiv, ampak v času, ko je nastal, je bil pa razumljiv množici ljudi, in v bistvu ravno to, kako čas stvari naredi bolj komplicirane, kot so bile. Hkrati so me pa tudi zanimali vedno mehanizmi zabave. Ne vem, če gledamo prve spektakle, kot recimo spektakel Buffalo Billa, ki ima seveda veliko problematike v sebi, tako z vidika izkoriščanja ljudi kot kolonialnih podtonov. Ampak kar je v tem pri njem kot stvaritelju nekoga, ki je delal recimo temu prve reality šove zanimivo, je to, da se je zavedal, da za dober reality šov potrebuješ antagoniste, da rabiš like, ki jih ljudje ne bojo marali, da to je to, kar šov pelje naprej. In se mi zdi, da, ne vem, ko gledamo današnje reality šove, vidimo, da v bistvu temeljijo na principu, istem principu, dajmo ljudem zagledati nekaj, nad čemer se bojo zgražali, ko ga ne bojo marali. Spravi, kar me je vedno zanimalo, so bila ta čustva, ki v bistvu skozi zabavno, popularno kulturo ostajajo enaka. Kaj pa mogoče sedanja popularna kultura, kateri še pridemo, pa k realitijem, to bova vse še obdelale, kaj govorijo o naši družbi? Če bi lahko recimo eno misel strnili, najpomembnejšo? Mislim, da kaj je današnja popularna kultura govori o naši družbi? Mislim, da predvsem popularnih kultur je več. Ampak kar se meni zdi v zadnjem času, je v bistvu par stvari bom izpostavila, ne samo ene. Prav. Ena je, kako v bistvu marketing oziroma trženje postaja nova vsebina. V smislu, vsebin ni več in vse, kar je, je trženje. Tak zelo lep primer tega je serija Emily in Paris, ki je zdaj na Netflixu imela tretjo sezono, ki je zelo popularna, ogromno ljudi jo gleda, ampak ta cela serija v bistvu je TV reklama, je TV oglas, je čisto trženje. Ampak kar je še ena stvar, ki je zanimiva prav pri tej seriji tudi, je to, da je to v bistvu, to so v New Yorkerju zapisali, da je to ambientalna serija. Da v bistvu ta serija sploh ne obstaja, njeni ustvarjalci niso naredili za to, da bi jo ljudje gledali ali pa ob njej nekaj čutili, ampak so jo naredili za to, da bo v ozadju, da bojo ljudje scrollali po telefonih in na TV-ju se bo nekaj vrtili. In se mi zdi, da mogoče je to ena stvar popularne kulture, ki je v tem času, ki je seveda tudi poln
umetniških presežkov, ampak ki je zanimivo to, kako v bistvu ljudem dajati neko kuliso, pred katero jim je malo manj dolg čas. Mm-hmm, tudi k temu še prideva, ja. Vi pravite, da recimo romane Charlesa Dickensa je mogoče primerjati s sodobnim Netflixom. Mm-hmm. Kako? Ni naključje, da je vzpon Charlesa Dickensa se zgodi okrog 1830, se pravi v času industrializacije in v času porasta bralne kulture, v času tako imenovane bralne mrzlice. In Charles Dickens je bil mojster tega. Charles Dickens je preden je napisal roman, stvari objavljal v časopisu, spravi po poglavjih, kar so delali številni avtori, tudi drugi najbolj znani ruski pisatelji in tako naprej. Ampak pri Charles Dickens je bilo zanimivo to, da je ker je pisal iz tedna v teden, puščal noter cliffhanger, kar pomeni, da je ljudje puščal v napetosti, da so čakali, kaj se bo zgodil naslednjič, da je razumel ta mehanizem in da je on tudi poslušal, kaj so bralci rekli. Da v bistvu je on zbiral tise tega, kaj bralci hočejo in se je odzival na povpraševanje neposredno. To je ena stvar, ki je zanimiva, druga stvar je pa tudi, da je on v bistvu globalni fenomen v tem, da recimo, ko se je vedelo, da se bo nek roman v nadaljevanju zaključil, da bo nekdo umrl, imamo fotke ljudi, ki čakajo v pristanišču v New Yorku na ladjo s časopisi iz Anglije, ki bo prišla, da bojo zvedeli, kaj se zgodi. Plus še ena stvar je pri Charlesu Dickensu, ki je v bistvu neverjetna. In to je, da je popkulturni perpetuum mobile, v smislu, da odkar je on prišel, je kot da bi vrgel kovanc v nek stroj in ta stroj dela najprej. Poglavja v časopisih, knjige, ponatis knjig, prevodi knjig, opere, gledališke predstave, filme. Jaz mislim, da se še dan danes se te zgodbe ne, reproducirajo. In je neverjetno, kako en sam človek lahko ustvar toliko štofa za popularno kulturo, ki se lahko vrti v neskončnost. Okay. Zdaj greva malo nazaj ali pa malo v drugo smer, na projekt, pri katerem raziskovalno delate trenutno. Znotraj tega projekta je pred kratkim nastala knjiga, to gre za mednarodno študijo, ki ste jo napisali skupaj z drugimi raziskovalkami iz tujine. Vi ste sodelovali pri dveh poglavjih, Socialist Women and the Great War, obdobje Prve svetovne vojne in po njej. Brala sem na internetu, v bistvu je javno dostopna ta knjiga. Po vašem mnenju iz teh dveh poglavij, pri katerih ste sodelovali, kaj bi potegnili ven kot tiste stvari, ki se vam zdijo najbolj pomembne, kaj ste ugotovili? Vi ste se ukvarjali v bistvu verjetno najbolj s tistim delom, ki se nanaša na področje sedanje Jugoslavije. Ne? Ja, v bistvu na področje SHS-a oziroma tako. Potem medvojne Jugoslavije. Pri tej knjigi, ki je išla pri založbi Bloomsbury Academic, se mi je zdelo zelo pomembno oziroma zame zelo formativno to, da smo jo pisale i ljudje iz različnih kulturnih in jezikovnih okolij. In da smo jo res sopisali, da to pisanje ni potekalo na način, kot včasih poteka, pa mi recimo to ni všeč, da več ljudi sodeluje pri članku ali pa pri knjigi, pa nekdo napiše prvi del, nekdo drugi, nekdo tretji, potem se pa to zapakira. Tukaj smo v bistvu res bile primorane v obeh poglavjih, pri katerih sem sodelovala, od stavka do stavka iti skupaj. Predvsem zato, ker je ta študija transnacionalna. Uh-huh. In zgodovina je še danes obožuje nacionalne naracije. In misliti onkraj nacionalnih naracij je zelo težko. Sploh, če si izurjen, kot vsi mi, ki smo to študirali leta in brali to leta, si izurjen in v bistvu si priučen misel znotraj nacionalnega. In misliti onkraj tega je v bistvu v trenutku, ko se srečaš pri nekem poglavju, kjer smo sodelovali, poleg mene še raziskovalke iz Avstrije, Madžarske, Irske, Anglije, Nemčije, v bistvu ugotoviš, da stvari ne moraš posploševati, da v bistvu vsakeč, ko nekaj trdiš, lahko nekdo drug trdi nekaj drugačnega, ampak da v bistvu zgodovina, kot je pa potekala, pa ni, zgodovina ne poteka znotraj nacije, zgodovina se dogaja širša, se dogaja transnacionalno. To se mi je zdaj izjemno pomembno in po drugi strani tudi to, da velike zgodovinske naracije si lastijo, recimo temu veliki narodi. Uh-huh. Se pravi, ko govorimo o socializmu ali pa političnih usmeritvah na splošno, politični zgodovini, vstopanju žensko javno življenje, so prevladujoče naracije anglosaksonske oziroma
imamo francosko, nemško, angleško, ameriško šolo, mi pa ostajamo, mislim, smo pa neke vrste provinca in se mi zdi, da s tem dekolonializacijskim procesom akademskega prostora prihaja tudi do tega, da, da se glasovi so postavljajo na, na isto raven. En stavek iz enega od teh poglavij, s koncem prve svetovne vojne so lahko tudi jugoslovanske ženske prvič postale članice političnih strank. Kakšni so bili ti začetki? Lahko so, mislim, ena od stvari, ki je bila tukaj zelo zahtevna, je to, da niso vse ženske v vseh državah hkrati dobile volilne pravice. Jugoslovanske ženske v obdobju, v katerem smo govorile, volilne pravice še niso imele, nekje drugo so pa imele. In ženske so lahko postale članice političnih strank, ne pa tudi vidne političarke. Lahko so, če tako rečeva, upravljale nevidno delo, tako, ne vem, zelo znan primer tega je Angela Vode, ki deluje za socialdemokracijo oziroma potem za komuniste, kot tajnica, kot v bistvu nek, ženska, ki drži celo strukturo po konci, ampak je zato zelo slabo plačana in tudi na druge načine ne prav dobro nagrajena. Pravite, da je trenutno vaše zanimanje onkraj velikih osebnosti in velikih dosežkov in da skušate posamezna življenja, usode in presežke misliti znotraj kolektivnega. Ravno ste končali s pisanjem poglavja o intelektualnem delu kot delu, kjer se med drugim ukvarjate z dekonstrukcijo koncepta geni in pričakovanji, ki jih imamo do tega pojma. Kakšna so naša napačna pričakovanja o tem pojmu? Tako kot vse stvari, ki jih imamo, o katerih je zelo lahko govoriti, na hitro govoriti, so to, to so ponovno stvari, ki so zelo skrbno skonstruirane. In geni se ne rodi, geni to postane, pa ne samo s tem, kdo ta oseba je, ampak tudi s tem, kako se cela javnost obnaša. In zgodne 19. stoletje ali pa 19. stoletje nasplošno je bil čas, ko v bistvu Evropa postane obsedena z genijem. V bistvu so zelo jasna pravila, kakšen človek mora geni biti. Seveda nadarjenost ali pa recimo temu presežki je stvar, ki je sama umevna, ampak to ni dovolj. Fino je, če ta človek malo čudaški, da ga ne razumemo povsem, ampak ne pa preveč čudaški. Ne? Fino je, da si lasti naracijo nad tem, nad spominom nase. Zato recimo v 19. stoletju je izjemno pogosto, da ljudje, moški, ki bi se radi ostali v spominu ljudi kot geni, zelo skrbno zbirajo, katera pisma bojo ostala, katere knjige bojo ostale, kaj, kako bojo skonstruirali mit v sebi. Ne? In ljudje so to s pridom ponavljali, zato ker vsi radi verjamemo, to so v bistvu neke proto-intelektualne superherojske zgodbe. Se mi zdi, da tako kot imamo radi, ne mogoče Batmana, na tak način imamo radi tudi genija, se pravi, verjamemo v to, da obstajajo ljudje, ki sami od sebe dosežejo nekaj izjemnega, ampak meni se, mislim, bolj kot se ukvarjam s tem, ali pa bolj kot odblizu človek gleda posamezne zgodbe, bolj vidi, da je to skoraj vedno kolektivno dejanje, da v bistvu nihče, da je zelo malo samotnih genijev, obstaja pa zelo veliko kolektivov, ki so zelo trdo delali za to, da je bil kdo iz tega kolektiva pol se zapomnjen kot genij. Torej, odgovor na vprašanje, po čem merimo dosežke in kdo določa genija ali pa te presežke, je v bistvu zgodovina. Mislim, zgodovina s tem, da je recimo tukaj tudi zelo zanimiva dinamika med spoloma. Ne? Jasno je, da je, ne vem, da je en primer John Stuart Mill, zelo veliko svojih študij pisal v sodelovanju svojo najprej partnerko in poznejšo ženo, Henriette Taylor Mill. In kar je on tudi poudarjal. On sam je večkrat rekel, to sva napisala skupaj, ona je intelektualno izjemno veliko pripomogla k temu, se pravi, ona je upravljala zelo veliko intelektualnega dela. Ampak kar se je pa potem zgodilo, je pa, da v bistvu biografi, ki so po njegovi smrti začeli pisati o tem, so ta del spuščali. Spravi, del, ki ga je on sam seveda poudarjal, so ga spuščali in v bistvu so se njegove žene spominjali bolj po tem, da
da je živel z njo v nekaj časa v ljubezenskem trikotniku, ker ona je bila že prej poročena, da je imela ona mogoče kakšne neprijetne lastnosti značajske, da mu je bilo zaradi nje tudi zelo težko. Se pravi, to, kaj je ona intelektualno pripomogla, je v bistvu postalo vedno bolj odmaknjeno v pozabo in v bistvu z novim odkrivanjem njegovega dela je prišlo tudi do tega, da je postalo bolj jasno, koliko je ona tudi intelektualno pripomogla. No. Okay. Premikava se na reprezentacijo žensk v sodobni družbi, v medijih in pop kulturi. Kako so denimo predstavljene ženske v reality šovih? O tem ste nekaj že govorili. Kakšna je ta predstavitev, ta prezentacija žensk v realitih? Reality imamo seveda več vrst, ne, ker je to en cel zelo kompleksen žanr in subžanr, ampak recimo reality show, ki je mogoče najbolj zaznamoval zadnje desetletje, je Keeping Up with the Kardashians, ki je trajal, mislim, da 15 let. In kar je zanimivo v tem šovu meni je, da pač poleg tega, da te ženske, tako kot Emily in Paris, v bistvu one tudi vedno bolj kot šov napreduje, več stvari prodajajo, ne? Od tega, kako mora ženska zgledati, kako mora biti oblečena, kako se mora obnašati, vse to. Ampak je pa hkrati tudi to, da je v bistvu, da so one, tako kot geniji 19. stoletja, tudi zelo jasno skonstruirane osebe. Mm-hmm. Da v bistvu v tem, kakšne one so, ni nič resničnega, ampak je en sam konstrukt. Se pravi, bolj kot se govori o tem, da je nekaj avtentično, pa resnično bolje to skonstruirano v marketinške ali pa namene zabave. To je ena stvar. Druga stvar je pa reprezentacija žensk v dating šovih, ki jih imam jaz recimo zelo rada. Torej, recimo Sanjski moški. Sanjski moški tudi v Sloveniji bil lep primer tega. S tem, da moram reči, da je tukaj, da je Pop TV slab učenec najboljših reality šovov, no, da je obrtniško ta izdelek dost slabo narejen. Predvsem pa, kar je zanimivo, čeprav so te punce, ki nastopajo v tem reality šovu, krasne in sem prepričana, da so vsaka na svoj način zanimive, mi je skoraj neverjetno, kako so se potrudili, da bi na kameri izpadli, kot da imajo one čim manj značajev, kako so jih v bistvu, kako dolgočasne so jih naredili. No? V eno plast? Ja, v plast tega, ja, nasmejana, tekmovalna, rada se zabava, rada športa, kar je vse čisto fajn, ampak jaz sem pripričana, mislim, vid se tem ženskam, se vidi, da so tudi kaj več od tega, ampak kot da nikogar ne bi zanimali, kaj zares so. In se mi zdi, da tuji reality vseeno se zavedajo pomena več plastnosti, da v bistvu tudi več plastnosti in tudi na nek način kompleksnost ali pa težavnost karakterjev tisto, kar gledalce v resnici zanima. Lepa kulisa je fajn, ampak če hočemo gledati lepo kuliso, pol že boljše Emily in Paris, po moje. Kaj pa tako je recimo tekmovanja za moške ali ženske sporoča recimo, ne vem, odraščajočim najstnikom o življenju na odnosih? Nisem jaz bi tukaj bila optimistična in bi rekla, da upam, da so se najstnice iz šova Sanjski moški naučile, da se je imeli teh 12 punc, ali koliko jih je bilo, veliko boljš skupi, kot kadarkoli, ko se je ta tip pojavil. Da so se bolj zabavali, ko so bile same, ko so morali tekmovati. Tako, da v bistvu njihovo prijateljstvo, zmagovalka tega šova je njihovo prijateljstvo. Mm-hmm. In upam, da bojo to odnesle. Mm-hmm. Ko ste Kardashiane omenili, ne, pravite, da je to vaja v dolg času, in na ta način, da je nek poskus sodobnega soočenja z dolgčasom, se dolgočasite, ampak ne na način, da bi nas pri tem lahko doletele lastne misli. Zakaj se ljudje lastnih misli bojimo tako zelo, da smo pripravljeni gledati celo realitije, v katerih se, kot pravite, praktično nič zares ne zgodi? Mislim, da je to oblika bega pred sabo, pa tega upam, da to ne zveni moralistično. Mislim, da obstaja veliko razlogov, zakaj človek hoče želi ubežati svojim mislim. Mislim, da gre za to, da v bistvu
ljudje se ne znamo več ali pa nočemo dolgočasiti na kakovosten način dolgočasiti. Mislim, v trenutku, ko si na avtobusu ali pa, ne vem, si na telefonu, skos rabimo informacije, skos rabimo impulze, ki nas držijo pri zavesti, ki nam sporočajo, da sploh smo živi. In se mi zdi, da tovrstni šovi, kot so Kardashians, ki so res izrazito dolgočasni, imajo pa ravno to, da se skos mal dogaja, ampak hkrati nič zares, ampak dogaja se pa ravno dovolj, da se lahko ukvarjamo s tistim, kar gledamo ne sami sabo. Pa jaz tudi ne mislim, da zdaj moramo vsi ljudje ves čas kopati po sebi pa raziskovati, kdo smo in kako smo. Ampak se mi pa zdi, da je to... Ker je to zelo strašljivo, ampak mogoče bi bilo fino, da bi kdaj probali. Tako. Ne vem, ostati s lastnimi mislimi. Ja, mislim, ostati z lastnimi mislimi, ne, da se nam ob tem zmeša. To je lahko kar izziv. Naredite tudi primerjavo, ne, med reality, v nekaterih stvarih so zelo podobne, reality, selfie, TikToki, pravite, vse to je skonstruirana in fabricirana resničnost. Na kak način, oziroma kje so tle podobnosti, ki pa mogoče razlike? Torej, tudi mi sami sebe v bistvu, ko se predstavljamo ja, preko... V bistvu več kot... to je tudi nekaj, do česa sem prišla, v bistvu skozi to, da sem se ukvarjala skozi naracije... naracije, ki so jih imeli ljudje sami o sebi skozi zgodovino, spravi. Ko ti bereš autobiografijo ali pa spomine ali pa pisma ali pa karkoli od nekoga, dostkrat ugotoviš, da to ne ustreza resničnosti te osebe, karkoli zdaj že resničnost je, ki je vedno več plastna. Ampak se mi zdi, da konstrukcija resnično lastne osebe je včasih bila vsaj manj kompleksna, kot zdaj, ker se mi pa zdi, da v resnici več kot se ukvarjamo sami sabo navznotr, se ukvarjamo z avtoreprezentacijo, s tem, kako se reprezentiramo na vzven. In karkoli počnemo, moramo konstantno biti neka, mislim, imajo ljudje občutek, da mora biti neka javna figura. Pa ne samo na način, da seveda, ko gre človek v službo, je drugačen, kot ko je človek doma, ampak da na TikToku moraš biti quirky in zabaven in znat plesati, na Instagramu moraš znat narediti dober selfie, imeti dobro osvetlitev, bog ne daj se postarati. Na Twitterju moraš biti politično osveščen, moralen, tudi zabaven, ampak tudi pravičniški. Na Facebooku, edin na Facebooku, pa ne vem, na Facebooku si lahko samo upokojen. Ampak, no, mogoče je tukaj. Ampak se mi zdi, da se konstantno konstruirati na tok načinov je izjemno zahtevno. In reality pa delajo, mislim, točno to. V bistvu na vsaki način iz nič delajo osebo, ampak ne osebo, kakršna je v resnici. Ne? Ker jaz mislim, da oseba ne postaneš s tem, koliko se zbildaš, koliko dober selfie narediš, kaj govoriš, kaj imaš oblečeno. Mislim, do neke mere tudi. Ampak se mi zdi, da mogoče oseba postaješ s tem, ko se dekonstruiraš. Bolj, ko greš pa ne vase v tem nekam New age. Ja, smislu, ampak da se zmoraš videti, za kar si. Mm-hmm. Se mi zdi, da vse to, o čemer sem prej govorila, je pa ravno obratno. Je pa, da se zmoraš videti v vsem tem, kar v resnici nisi. Mm-hmm. In to je, s tem je ful težko živeti. Mislim, se mi zdi, da to ful vpliva na ljudi. Na eni strani nekaj, kar je želja ali pa neka projeciranja. Ja. Projeciranje lastne želje, kako kakšni bi želeli biti, kakšni bi želeli, da nas drugi vidijo in po drugi strani dekonstrukcija v smislu videti tudi svoje napake. Ja, pa v bistvu se predstavljati na način, kot bi sami želeli. Mislim, se sprijazniti s tem mogoče, mislim, mogoče se je zelo težko sprijazniti s tem nasplošno, da nismo ali pa nikoli ne bomo to, kar smo včasih mislili, da bomo. Aha. Odraščanje pa. Ja, mislim, da je to, ja, da je to, ampak mislim, da odrastaš takrat, ko si pomirjen s tem, ampak s tem se je težko pomiriti. Sploh, če si na družbenih omrežjih. Sploh, če si nagnjen temu, da se primerjaš z drugimi, če si želiš biti. In
lep in uspešen in ne vem, kaj še vse može biti. Če si moški, mogoče še duhovit, če si ženska, mogoče še nekaj drugega, ne vem kaj, ampak... Ko smo pisali v rubriki Poglobljeno o lepotni industriji in anti-age industriji, ste tudi vi sodelovali pri tem članku. Lea Udovč ga je napisala in vi ste opozorili, pravite, da je ključ za uspeh anti-age industrije v tem, da nas sistematično opozarja na naše pomankljivosti in da si izmišlja vedno nove. Živimo v bizarnem svetu, pravite, ki po eni strani promovira body positivity, po drugi pa kuje milijardne dobičke na račun negotovosti. Torej, lepotna industrija služi na naši negotovosti, mi pa nikoli nismo živeli v bolj negotovih časih. V poznem kapitalizmu nismo nikoli dovolj uspešni, srečni, bogati, izpolnjeni, priljubljeni in lepi. Torej, anti-aging industrija, lepotna industrija, družbena omrežja in reality šovi imajo torej nek skupni imenovalec. Kateri je? Da ustvarjajo potrebe po stvareh, ki jih v resnici ne potrebujemo. Pa meni je zelo žal, da karkoli rečem, zveni tok new age. Ampak to, ki bolj mislim na način, meni se zdi, če se ženske ali moški odločajo za lepotne tretmaje, lepotne operacije, se spreminjati na kakr... Nimam, mislim, se mi zdi to, da je to odločitev vsakega posebej. Ampak kar pa se mi zdi mogoče problematično, je pa, kako v bistvu je to samo še en od načinov razslojevanja družbe. Kako je... Lepota še ena stvar, ki se jo pač, ali pa mladost, ki se jo konstantno monetizira. In kako se bojim, da bo prišlo do tega, da se bo ne, mogoče ne, še ne za časa mojega življenja, ali pa tudi ljudi razredno delili glede na to, kako se starajo. Da v bistvu nihče več, bogati ljudje ne bojo več stari. No. In saj se mi zdi, da v Hollywoodu smo to že leta spremljali, ampak Hollywood ni resničnost. Tam so pač ljudje, ki živijo od tega, da tako zgledajo, it's a price to pay, da imaš ta job. Ampak se mi pa zdi, da samo zato, da živiš, pa da peleš psa na Rožnik, pa greš na tržnico ali karkoli že ljudje počnajo, zato pa res bi si moral človek tudi dovoliti, da je lahko star, če hoče biti, no. Ko ste za posebno izdajo Mladine o čarovnicah pisali prispevek, pravite v njem, čarovništvo se je skozi pop kulturo od folklore do Disneya ohranilo predvsem kot patriarhalni strah pred ženskami, ki živijo zunaj družbenih konvencij, so seksualno osvobojene, pod lastnimi pogoji in ne kot produkt moške fantazije, ne pristajajo na tradicionalne spolne vloge, ne ustrezajo lepotnim idealom, ter jih ni strah seči po oblasti. Najprej, kakšen je ta strah, ta patriarhalni strah pred ženskami in kje vsega najdemo? Mene je vedno fasciniralo, v bistvu, ko so ravno pri čarovnicah, to, da v ženskah ljudje rečejo, da so histerične, pa verjamajo v horoskop, pa so hormonalne, pa vse to. In imamo pa cel, ne vem, zgodni novi vek, kjer eni modeli na pozicijah moči verjamajo, da ženske jahajo prašiča in letijo. In jaz tako mislim, kako je to mogoče. In se mi zdi, da v bistvu da prav primer čarovništva, kakor koli je to tragična lekcija zgodovine, kaže na to, da seveda gre za sistematično pobijanje, kjer so pač različne teorije, na kateri zgodovinari to tudi povezujejo z zgodnim kapitalizmom, v katerem je vsako telo ali pa življenje bilo nekaj vredno samo, če je ustvarjalo profit ali pa rojevalo otroke, kar je tudi ne, profit za državo oziroma za zemljiškega gospoda. In da v resnici ustarela ženska, ki ne more imeti več otrok in ne dela in je po možnosti še dedovala ali pa se zna, ali pa tudi predstavlja konkurenco
raznim zdravilcem, farmacevtom in tako naprej. Ženske z znanjem, ja. Ja, ženske z znanjem ali pa ženske, ki so v tistem času, ko so bila, so začel, ko se je začel izvajati večji nadzor nad telesi pa reproduktivnostjo, mogoče izvajale splave. Se mi zdi, da so to vse ženske, ki jih je bilo treba utišati in ki so bile za družbo odveč. In mi velikrat mislimo, da so na Grmadah gorele mlade, lepe, bojevite ženske, ki dobro zgledajo v Disneyjevih risankah ali pa v hollywoodskih filmih. Ampak v resnici so bile to čisto navadne ženske, ki so nekoga motile ali pa samo niso bile dovolj ali pa so se zdela malo odveč, ker kaj pa je samo eno telo, eno življenje, ki ne rojeva več, pa dela tudi ne. Kdo so ženske v sodobni družbi? Kdo so čarovnice v sodobni družbi? Mislim, absolutno ženske, ki ne pristajajo na dodeljene vloge, pa ženske, ali pa tudi moške, mislim, da gre to v obeh spolih, ki niso binarni, pa ne samo v spolnem smislu, ampak ki se jih ne da politično jasno opredeliti, ki se jih ne da opredeliti v nobeno od obstoječih škatel prav, narobe, levo, desno, liberalno, konzervativno, ampak ki so malo onkraj tega. To se mi zdi, da je zelo lahko ljudem neprijetno. Režiserka Tijana Zinajić, ko sem delala lani z njo intervju ob tem filmu Prasica, slabšalni izraz za žensko, ona pravi o tem, kaj je prasica, ne, koga označijo s prasico. Če nisi točno takšna, kot bi morala biti, pa si ženska, si prasica. Prasica je suverena ženska, ki se postavi zase. Ženska mora biti v očeh družbe povsem moralno neoporečna. Pa še takrat je označena kot karieristka, hladna, frigidna. In še pravi, naša vzgoja še vedno temelji na krivdi in iz tega norega občutja krivde pride ogromno odločitev. Prasica je torej ženska, ki seveda nosi to krivdo, ampak se požvižga na to, gre mimo tega. Dovoli si, da je izločena, izobčena, označena za čudno. In kljub temu ne misli popustiti. So to torej sodobne čarovnice? Ja, ja. Jaz mislim, da je to, da je Tijana zelo, da je zelo dobro povedala. Mislim, da so, ampak mislim, da tukaj lahko govorimo tudi o moških, ki so javno čustveni, o moških, ki ne zavzemajo sveta z agresijo. Mislim, da smo čarovnice vseh spolov, no? Ja. Tako. Okay. Sem bila inkluzivna za predsednico države in predsednico državnega zbora. Ravno sem se postaviti vprašanje o njih dveh. Namreč predsednica državnega zbora in predsednica države se nimata za feministko. Za feministki. Urška Klakočar Zupančič je v novoletnem intervjuju na RTV izjavila, da ni feministka, saj da so ji pomembne pravice vseh. Nataša Pirc-Musar je pa v svojih nastopih, kot pravi Danes je nov dan, nekoliko se ji pozna daljša kilometrina, ampak recimo lani je tudi dala nek intervju oziroma konec leta 2021 in sebe ne vidi kot feministke in sicer z zelo podobnim argumentom kot Klakočar Zupančič v smislu, da ženske ne potrebujejo prednosti, ampak enakopravnost. Kot pravi, danes je nov dan, temelj feminizma pač ni obrat šovinizma v drugo smer, ne? Ampak njegovo izkoreninjanje. Ampak kaj za družbo pomeni tak odnos vidnih političark? Besede so pomembne, ne? In zakaj se te besede feminizem očitno ljudi navdaja z nelagodjem? Kaj je to? Mislim, prva stvar, ki mene mogoče malo zmoti, je to, da ne predsednica državnega zbora in ne predsednica države ne, v bistvu ne vesta, kaj je feminizem. Ampak tako da tukaj me zmoti samo mogoče pomankanje izobrazbe, kot bi me tudi na kakšnem drugem področju lahko. To, da se nimata za feministki, je čisto okej. V smislu,
očitno res nista. Se pravi, mislim, da ima feminizem že dovolj lažnih prerokov in lažnih prerok in da ne potrebuje še dveh, ki reče, da sva feministki samo zato, ker je to cool. Mogoče, ne vem, Hillary Clinton ali pa Kamala Harris v ZDA bi to rekli, ker imata tudi drugačne svetovalce, ampak konec koncev za položaja žensk to bistveno ne spremeni. Se pravi, če nobena od njih ne namerava ustvarjati politike, ki bi bila feministična, potem tudi ne vidim razloga, zakaj bi se kot to deklarirali. Kar je meni bolj pri izjavi Urške Klakočar Zupančič zanimivo, je pa ta formulacija, ki v bistvu gre nekako tako, tudi jaz nisem za človekove pravice, ker imam rad tudi živali. Ki absolutno ni logična, ampak jaz upam vsaj, da imata obe predsednici neke svetovalce, ki mogoče ima bojo dal kaj za prebrati ali pa kaj za pogledati, pa da boste še malo razmislili o tem. To je pa tudi vse, kar lahko želimo. Nataša Pirc-Musar je v tem intervjuju iz Mladine leta 21 rekla, sebe ne vidim kot feministke, pa tudi projekt Ona ve, ki smo ga zastavili na pobudo Marte Kos, ni feminističen. Njeno prepričanje je, da ženske ne potrebujemo prednosti, ampak le enakopravnost. Namen tega projekta je pokazati, da na številnih področjih obstajajo strokovnjakinje, ki imajo primerljiva znanja kot njihovi moški kolegi. Ampak spet pridemo do tega, da v bistvu, kot da je ta beseda feminizem sama po sebi ne vem, nekaj z njo narobe oziroma kot da je želita. Ja, itak, ampak se jaz mislim, da to je lahko samo za ljudi, ki ne vajo zelo dobro, kaj feminizem je, ampak hkrati se mi zdi pa še ena stvar zelo zanimiva, ker jaz vidim tukaj v teh izjavah to rahlo tercialnost, tako malo nekaj konzervativnega, ne? Samo hkrati, če pa pogledamo zgodovino socialistične Jugoslavije, ki pa tudi izrazito ni marala besede feminizem, bi pa lahko tam od vodilnih politik, ker takrat v Jugoslaviji je bilo, ne, zdaj, ko smo odpravili razredne razlike, pol tudi spolnih razlik ni več, ker je razred to, kar ne zdefinira. Ja. In v bistvu malo tudi razmišljam, koliko je koliko so ženske te generacije mogoče tudi dedinje tega obdobja Jugoslavije, v katerem je sama beseda feminizem imela slabšalni predznak. Oziroma predznak, ki se ga je vedno delo. Sej ne mislim, da zdaj v zahodnih liberalnih državah je bilo pa bistveno drugače. Feminizem je imel marsikje slabšalni predznak. Sam se mi zdi, da v Jugoslaviji pa da je bil ta odnos do feminizma zelo specifičen, no, in zelo kompleksen, tako da. Ampak ob tem, ko omenjava te dve visoke, najvišje političarke v državi, bi rekla samo to, da pa recimo v Bosni in Hercegovini ima naš novinarski kolega oziroma voditelj ZN1 Sarajevo televizije Nikola Vučić podcast Feminizem in moški, v katerem se z moškimi v Bosni pogovarja o pomenu feminizma in potrebnosti feminizma in da v bistvu zelo bije v oči vode, no, ta neka razlika, torej to je v Bosni, pri nas v Sloveniji pa pač naletimo na take izjave. Kaj nam to mogoče pove? Je to ta nova generacija, druga generacija ali to preprosto? Jaz mislim, jaz bi rekla, da v bistvu je bil pri obeh predsednicah odgovor do neke mere tudi generacijski, ja. Čeprav Urška Klakočar Zupančič, mislim, da je mlajša od mene. Ampak vi ste zelo napredni. No, to me je pa nasmejalo. A rečeva še kakšno o knjigah? Vi ste tudi urednica, bili in tudi ste. Kaj berete, kaj vas navdihuje, ali pa brez česa ne bi bilo to, kar ste v življenju? Moram reči, da sem bila letos ob razglasitvi Nobelove nagrajenke za literaturo Ani Arno res zelo ganjena in vesela in sem začutila nekaj podobnega kot najbrž športni navijači začutijo, ko njihovo moštvo zmaga. Tako res, mislim, sej ženska mora biti zelo stara, da dobi neko veliko nagrado, ampak vse, mislim, tako, na nek način se mi zdi tragično, mislim, mi je vedno tragično pri teh velikih nagradah videti,
kako pozno pridejo, pa kako so ljudje že takrat stari, pa kako več lepega bi si lahko privoščili, če bi ta Nobelov denar dobil prej. Ampak hkrati se mi je pa to res zame literatura, ki je izjemna. No? Mislim, če bi rekel, en roman, ki mi je bil v zadnjih letih res zelo blizu, so njena leta. No? In kot zgodovinarki, ker v bistvu ona v tej knjigi se ukvarja z zgodovinopisem lastnega življenja, v bistvu gre skozi letnice od svojih staršev, mislim, da staršev, naprej vleče svoje lastno življenje skozi velike ali pa ne toliko velike zgodovinske prelomnice. Pa lahko so to zelo na prvi pogled banalne stvari, kako se spominja, da so, ne vem, se začeli pojavljati nakupovalni centri in kako so v nakupovalnih centrih vrata v trgovine vedno odprta, ker to pač privablja ljudi noter. In takrat sem se recimo prvič zavedla, ja, to ni samo umevno, da so vrata v trgovine vedno odprta. Včasih so ljudje odpirali vrata, ko so šli v trgovine in potem je pač sistem kapitalizem ugotovil, da je bolje, če so bolj vključujoči in so vrata skozi odprta. In so mi te malenkosti, so mi kot zgodovinar, ki in kot človeku ful pomembne, kako se spreminja čas skozi neke mikroživljenjske izkušnje, no? Ali pa mikrospremembe, ki jih v bistvu zelo redko najdemo v zgodovinskih atlasih, ampak življenja jih pa beležijo. Nekoč ste rekli v enem intervjuju, bralcev ne smejo podcenjevati. Ne? To se bom jaz zdaj navezala na medije, pa rekla, da tudi gledalcev, bralcev naših poslušalcev ne bi smeli podcenjevati, pa jih mediji pogosto podcenjujemo. Se strinjate? Mislim, da ja. Mislim, da smo v dobi velikega podcenjevanja na splošno. Kjer bi se celo upala reči, da sodobni reality šovi od gledalcev marsikdaj pričakujejo več kot sodobni mediji. Ja. Kako to popraviti? Jaz mislim, da jaz, čeprav mediji, kot vemo, od nekdaj umirajo, ne, in smo v zadnji dobi medijev, vidim internet kot nekaj, kar je začasno spremenilo medijsko krajino na zelo bizarne načine. S tem mislim predvsem senzacionalizem, clickbaiting, vse to. Ampak mislim, da mogoče tudi prehaja čas, da se bo z novimi generacijami to izpelo, z generacijami, ki jim bo internet samo še samoumeven, ki jim ne bo več ta adrenaline rush konstantnih senzacionalističnih naslovov, hlepenju po nečem, ampak bo samo bolj navaden. Mislim, upam. To se mi zdi ena stvar, druga stvar pa, ki se mi zdi zelo pomembna, je pa to, da, čeprav vidim novičarstvo kot zelo pomemben del medijskega sveta, tako agencijske novice kot javne servise, kot je recimo MMC, se mi zdi, da prihodnost medijev je v zahtevnih, dolgih tekstih. Oh, hvala lepa. To je pa poboža. Še eno vprašanje na tega slona v sobi. Ne? Zdaj, ko smo se pogovarjali, ko so naju ljudje gledali in poslušali, so mnogi pomislili na to, kar bom zdaj vprašala. Ne pomislijo samo oni na to, tudi mediji o tem pišejo, zato bom to vprašala. Vsekakor vas javnost pozna tudi kot nekdanjo partnerko Luke Mesca, prvega človeka stranka Levica in sedanjega ministra. Zaradi tega ste že marsikdaj v preteklosti slišali veliko o tem in še vedno slišite in preberete marsikaj o tem. Torej, še vedno so tukaj članki, kjer ste omenjeni kot nekdanje dekle Luke Mesca. Zdaj, vidva že dolgo nista več par, a bi javnosti na to temo karkoli rekli? Veliko bi lahko rekla, ampak bom poskusila čim manj. Rekla bi obče gledano, da je to mogoče še en dokaz tega, kako je moški vedno subjekt in oseba, ženska pa objekt, ki pride zraven.
Rekla bi tudi, da ima slovenski javni prostor zelo libidinalno nezdrav odnos do politike. Rekla bi tudi, da sem mogoče čarovnica in da ljudem pride prav vsak, velikrat pride prav to, da me lahko nekam pospravijo, da imajo nekaj, s čemer me lahko utišajo, čeprav ne vem, zakaj bi to bilo tako. Bi pa rekla tudi, da nas v življenju definira marsikaj, ne? Definirajo nas zdajšnji partnerji, pretekli partnerji, starši, kaj smo prebrali, izobrazba, kaj nosimo v sebi, vse to. In meni se zdi, marsikaj nisem, ampak se mi pa zdi, da sem čist zanimiva oseba. In rekla bi, da to, kdo je moj bivši fant, ni ena od top 5 najbolj zanimivih stvari na meni. Tako da bi si želela, da bi ljudje lahko videli več. Zato sva se tudi eno uro pogovarjali o drugih rečeh z vami, s katerimi se ukvarjate. Hvala lepa za ta pogovor. Hvala vam. Upam, da še kdaj. Hvala tudi gledalcem in gledalkam, poslušalcem in poslušalkam. Vidimo se spet zelo kmalu.